priporočam, da se obrnemo ponovno na vaš Karitas. Zdaj, v zadnjih letih smo bili nekajkrat že humanitarno aktivni, tako da smo pomagali vašim tistim, ki vi presojate, da so najbolj pomoči potrebni. Danes, ko je materinski dan, pa smo se odločili, da ob tem naredimo neko akcijo in opozorimo na problem, predvsem mater in žensk, ki so deležne nasilja v družini. Ta materinski dan smo do sedaj obeleževali nekoliko drugače, tako da smo opozarjali na pomembnost naše porodnišnice, tako da smo zdaj 4 leta nekje ob tem dnevu opozorili in podarili neko donacijo naši porodnišnici, ampak to, kar smo se odločili, da je treba še tudi na druge probleme opozoriti, torej nasilje v družini, ženske, ki nimajo kam, ki so zlorabljene v tem smislu, da trpijo pod družinskim nasiljem. Vemo, da so tudi problemi v naši občini, in zato bomo z vašo pomočjo poskušali pomagati tistim, ki so trenutno najbolj pomoči potrebni. Neka donacija, svetniki se tudi letos odrekamo svojemu honorarju na ta način, da dajemo naš honorar, ki ga sejninami na občini Trbovlje prislužimo, a ne da dajemo v humanitarne namene. Tako da vam predajemo ta ček, vemo, da boste vi najbolj znali poskrbeti, da gre v pravim namen oziroma v prave roke. Tako da vam hvala. Hvala vam, da nam dajete to možnost. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz bi se v imenu Karitasa in v imenu družine zahvala za to donacijo. Ta donacija gre družini, ki je trenutno nastanjena v kriznem centru, ki je bila žrtev družinskega nasilja. To je mamica s 2 mehnima otrokoma. Čaka na premestitev v varno hišo in ta donacija ji bo pokrila stroške, mesečne stroške, ki nastanejo v varni hiši. Lepa vam hvala še enkrat za vašo donacijo. Vsako leto se srečamo. Res iskrena hvala. Ja. Mogoče bi ob tem dnevu še bilo zanimivo za našo širšo javnost, da je takih problemov v Sloveniji vsaj 400 na leto, da ima Slovenija pod okriljem Ministrstva za delo in socialne zadeve organizirane materinske domove, krizne hiše, varne hiše in da po določenih protokoljih, ob določenih težavah se vsaka ženska, ki je v stiski, lahko obrne na ta krizni center. Nisem še slišala, da bi bil moški v stiski, ampak tudi, če bi bil, ker so tudi moški žrtve nasilja, enako velja, a ne, imajo prebežališče in možnost v Sloveniji to ustrezno reševati. Ampak v glavnem so to ženske in izpodbujamo tiste, ki se čutijo, da se povežejo z vami ali s centrom za socialno delo, ker bojo našli pomoč. V imenu Karitasa in družine, ki bo prejela to donacijo, bi se rada zahvalila občinskemu odboru stranke SDS za podarjeno donacijo. Ta donacija bo šla družini v stiski, ki je trenutno nastanjena v kriznem centru in čaka na premestitev v varno hišo. In ta donacija bo šla za namene oziroma za stroške, ki nastanejo, stroški bivanja v bistvu. Veseli smo, da se stranka SDS Trbovlje vedno znova vsako leto odziva na naše prošnje po donaciji, in upamo, da se še kdaj srečamo. V letošnjem letu je svetniška skupina Slovenske demokratske stranke namenila svoj humanitarni prispevek ob dnevu nasilja oziroma ob materinskem dnevu. Želimo obeležiti in poudariti prisotnost problema v družbi, nasilje nad ženskami in stiske mater z otroci, ki bežijo od doma. Naš namen je pomagati nekomu, ki je trenutno v stiski, zato ta naš prispevek v letošnjem letu na naslov Karitas Trbovlje, ki bo potem preusmeril ta sredstva družini, ki je najbolj potrebna teh sredstev.